Spomnimo, v Gabrju so se konec minulega leta že razveselili prenovljenega vaškega središča in obračališča za avtobus. Tedaj so se tudi dogovorili za čimprejšnjo nadgradnjo kulturno-gasilskega doma. Začasno so postavili gasilci v sklopu tega projekta tudi gor lopo, kjer je zdaj gasilsko vozilo, se pa planira v naslednjem letu ter še v letu 2021 izgradnja prizidka v zraven kulturnega doma, kjer bojo nadomestni prostori za ta objekt, ki so ga zgubili tle na sredini vasi. In ker obljuba dela dolg, se bo to tudi zgodilo. Dejstvo je, da ta projekt je bil pripravljen v sodelovanju s krajevno skupnostjo in z gasilskim društvom. V spodnjem delu prizidka bo garaža in tehnično skladišče, zgoraj pa tudi vadbeni prostori za gasilce. Tako da računamo, da ta investicija, ki se bo nekje zaključila drugo pomlad, bo prinesla pomemben doprinos tudi k razvoju kraja. Izvajalci bodo prizidali južni del 40 let stare stavbe. V kletnem delu bo torej garaža za gasilsko vozilo, v mansardi pa večnamenski prostor za vadbo in druge dejavnosti društev. Gasilsko društvo bo dobilo primerne prostore sedaj. Prej smo imeli orodjarno sredi vasi, tako da smo bili razdvojeni. Imeli smo eno vozilo, se pravi v sredini vasi, pa tukaj smo imeli gor, tako da je bo težko funkcionirati. V zgornjih prostorih bo pa namenjeno tudi za druga društva. Tukaj v Gabru imamo veliko društev, imamo kolesarsko društvo, imamo upokojensko društvo, lovce imamo kot tradicija. Pa tudi športniki bodo prišli na svoj račun. Obnova doma je torej pomembna tako za kraj kot razvoj gasilstva in prostovoljnega dela. Prizidek bo namreč omogočil boljše pogoje za skupno življenje krajanov, ki so veseli, da ima občina posluh tudi za razvoj primestnih središč in podeželja.